Dobro večer, lep pozdrav spet v naši družbi, danes z gostom Antonom Komatom, pozdravljeni. Lep pozdrav. Hvala za obisk, samo par besed o našemu gostu. Je že dolgoleten aktivist, samostojen raziskovalec na velikih področjih. Jaz mislim, da sploh več predstavljati ga niti ni treba, vsi ste že sigurno videli kaj od njega. In danes štartamo s pogovorom. Teme so pereče, neposredne, že takoj na dlani, pa dajmo kar začeti protesti. Aha, Misli. protesti. Torej ja, če rečem takole, tale revolt, ki se zdaj dogaja, v bistvu še ni revolucija. Ne? Torej, revolucija je en proces, ki nastaja. Ne? Torej tudi ta revolt, če ga se zdaj tega lotimo, je v bistvu rezultanta vseh teh dogajanj v tem prostoru dežel tranzicije. Ne? Torej vsa ta vzhodna Evropa, ta pol mesec dežel, ki obdaja nekako zahodno Evropo, vključno Slovenijo, je bil s to revolucijo pred 20 leti, ne, je skočil na, zdaj so moderni ti zadnji vagoni, pa skakanje na vlake in tako naprej. Na ta zadnji vagon globalizacije, ne, itak je vlak že drvel v smeri katastrofe, to bom malo kasneje kaj rekla okoli tega. Torej, moderno skakanje na vlake je tudi na tem zadnjem vagonu, ne, torej Slovenija ima verjetno možnost, da se tudi prva odklopi, da smo na zadnjem vagonu. Ne. Mi smo ravno prav majhni, da lahko to dosti brez bolečin storimo. Edino pomembno je, da smo dosti složni, kajti rešitev vsega nakopičenega zla, ne, je to, da sodelujemo, ne da smo konkurenčni z idejami. Ok, pa kar takoj zdaj vrinem eno vprašanje vmes. Za Evropsko unijo sva glih malo se dotaknila. Ste za to, da izstopimo iz Evropske unije ali da še sodelujemo? A tukaj vidite pozitivne, negativne strani? Ma, lahko, če gledamo malo historično, ne, lejte, Napoleon Bonaparte je poskušal s topovi, ne, govorimo o simbolni ravni, narediti veliko Evropo. Takšna tehnika vojaška se je bila nam v njej na moč topov. Ni mu uspelo. Potem je bil na vrsti Adolf Hitler, on je imel tank, ne, torej predvsem bolj mobilno in ubijalsko orožje. Tudi Hitlerju ni uspelo. No in zdaj jasno, naslednji tretji korak je bila predkarna igra kapitala, ki je ravno isti cilj imel kot Bonaparte ali pa Hitler, torej imeti en velik trg brez meja. Tem paradoks, veste, skrit, ne. Če gledamo zadnjih 500 let, to je doba kapitalizma, ne, ki je nastal že začel se je že v fevdalizmu in potem jasno s francosko revolucijo je razbil fevdalni red, do konca se je osvobodil iz tega jajca, ne, v katero se je zvalil. Ta peteli, no in potem jasno francoska revolucija in nadaljnji pohod je pomenil afirmacijo nacionalnih držav. Torej, postavitev nacionalnih držav, kajti ta prvotni realni kapitalizem je temeljil na močni nacionalni državi. Zdaj, to je šlo skozi vse te faze in prvo svetovno vojno, pa do druge svetovne vojne v tem kontekstu nacionalnih držav, ki, brez katerih kapitalizem ne more, ni mogel uspevati. Potem se pa kar naenkrat pojavijo korporacije, torej multinacionalke, ne, ki izrastejo iz teh držav in dosežejo neko globalno raven. Začne se globalizacija in ta megakapital, ta silna moč. Ne. Moramo vedeti, da kapitalizem ima neomejeno težnjo po neskončni akumulaciji. Ne. Zato so mu v neki točki vse meje neznosne. On mora se širiti. In ravno v tej točki se zgodita dve bistveni stvari. Prva stvar je, da mu postanejo nacionalne države, ki so ga v bistvu vzgojile, ne, v svojih nedrjih, moteče. To vidimo zdaj, kaj se dogaja. Ne. Torej, ta preskok na globalno raven pomeni pomest nacionalne države, te meje izničiti, ne, in postati nek globalni kapital. In zdaj, lejte, če gledamo situacijo, kaj se je globaliziralo? Globaliziral se je kapital in kriminal. Drugo se ni globaliziralo še. Morda je kakšna zabavna industrija. Ne? Ja, tudi, ja, koliko. Ampak če gledamo zdaj te instrumente moči, torej kapital pa kriminal, ker pa je v bistvu isto. Ne? Če gledamo
zdaj, ta finančni kapital, ki je ušel iz vseh kulturnih omejitev in nam povzročil to krizo 2008, ta kolaps, ne, tudi ne vidimo, kam to pele. Torej, težnja po neskončni akumulaciji, pa po neskončni rasti, je pa skregana z abecedo, torej vsak otrok v vrtcu ve, da ne more večji balon napihniti, kot je ta soba, recimo. Ne. Otroci vedo. Ampak nam pa ravno politiki pridigajo, da moramo rast, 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 ne, čeprav je planet omejen. Torej vidimo, da gre že tle za neko totalno nebulozo, za neko nakladenje, ki je skregano z osnovo zdravega razuma. No, ampak na tem temelji tudi ekonomija. Ja, se, zdaj govorijo o tem relaciji isto ekonomije. Ne. Torej, neskončna rast, v naravi, ki je podobnega, ni. Ne. Edina stvar je patološka, to je rak, edina rakova tkiva ima filozofijo neskončne rasti, pa vemo, kako se konča, torej rak ubije gostitelja, s tem pa tudi sebe, torej to samo morilsko tkivo. Ne. In zato je danes paradoks, ne, da imamo na dveh bregovih dve stroki, ki bi mogle najtesneje sodelovati. Torej, če gledamo zdaj ekologijo, pa ekonomijo. Torej, ekologija je veda o našem domu, zato vemo, da je to planet Zemlja, to je edini dom, kar ga imamo. Jo. Ekonomija ne bi bila pa veda o gospodarjenju v tem domu. Zdaj, povedite, kaj se dogaja. Torej, tukaj ni mega dobrega gospodarja, kajti ta gospodar, ki je skrit za to dogma neomejene rasti, pa neomejene ekspanzije, pa neomejene porabe sile, ne? Pa glavni motiv profit, sebičnost, grabežljivost, pohlep. Vse te najbolj negativne strani človeka so združene v tem konceptu. In jaz sem ta pohod, ni samo pohod proti naravi, sem prej govoril o dobrem gospodarju. Dober gospodar bo čuvil predmet svojega gospodarjena, bo poskušal z njim živeti leta in leta, pa desetletja ali pa stoletja svoje. To je nek naravnan na dolgi rok naravnan trajnostni gospodar, ki tudi misli na svoje potomce. Zdaj, če pa stavimo vse na ta profit, na neomejeno rast, vidimo do točke, v kateri gotovimo, da gre za sistem, ki je izjemno destruktiven, ki je rušilen, ne samo proti naravi, tudi proti sočloveku. Se pravi, praktično škoduje in samo sebi in v bistvu planetu, na kjer mu prebivamo, ker pa vemo, da drugega nimamo. Ne, to je zelo nežna izjava, da se samo škoduje. Mislim, da uničuje. Ja. Kajti, dajmo da gaš gledati, tisto, kar se nam kaže kot nek materialni napredek. Ne? Če mešamo to s polnostjo pa marketov, koliko imamo teh marketov na prejevalcev v Sloveniji, lahko pa drugo plat te medalje pogledamo. Mi se lahko vozikamo cele dneve skozi markete pa bele blagovnice z vozički in not mečemo neko kramo. Po drugi strani pa, kakšna je bila cena tega? Torej, cena tega je strahotna energetska kriza v svetu, je prehranska kriza, je zdravstvena kriza in še klimatske spremembe imamo na glavi. Torej, poleg ekonomske imamo vse še štiri zla, katerih sploh ne rešujemo. Mi se zdaj vrtimo okrog neke ekonomske krize in to zaradi sistema, ki je vnaprej znano, destruktivno in samouničevalno. To je paradoks tega sveta. Ok, jaz vem, da imate vi še ogromno podatkov glede tega, tudi verjetno kakšno knjigo se da na to temo prebrati vašo, ampak pejmo naslednji korak, pejmo na to, kako zdaj zadeve popraviti. Sprav, kjere so recimo tiste rešitve, ki jih je treba poriniti, ki jih je treba narediti, da bomo končno začeli stopati v pravo smer pa popravili nekaj v tega. Ja, najprej moramo priznati, da imamo problem. Ko bomo vsi priznali, da je problem je in da je to velik problem, da je odločilen problem, in ko bomo vedeli, da se danes nakajamo v točki razcepa, točki bifurkacije, točki brez vrnitve, torej sistem je prišel do roba, z katerega pot vodi samo kot preskok v nekaj popolnoma novega, ali nas bo pa narava nazaj resetirala, samo to bo težke žrtve in ogromno mrtvih. Torej preskok v nekaj novega pa pomeni, ne to, kar nas filajo po medijih, politiki, ki se interese ohlače in se dobijo dan za oblast, ker nas imamo dileme, zdi, ali ćete imeti komunizem, ali socializem, ali fašizem, nič od tega. Vse to je prešlo, vse to je bilo, to nikoli več se ne bo ponovilo. Sistem človeške civilizacije bo preskočil na neko novo raven, na nek nov trajektorij, če gledamo zdaj s pogledom sistemske teorije, za katerega danes nihče ne more reči, kakšen bo. Kajti smo v točki,
kaotičnih dogajanj. Tudi revolt, torej to, kar se zdaj dogaja, je znak tega, te stiske ljudi. Torej, v kaotičnem stanju civilizacije je vsak trenutek nestabilen. Imamo ugrajeno nestabilnost v sistem, vse je nepredvidljivo, vse je nenapovedljivo. In tisto, kar lahko mi zdaj postorimo, ne, kot tisti, ki nam ni vseeno, kakšen bo svet jutri, meni, da moramo neskončno odprt polje duhovne svobode. Meni, ustvarjati polje, kjer bo lahko vsakdo povedal, kako si predstavlja. Torej, neskončno pobudo ljudje povedo, kako si predstavlja to varno prihodnost, kako ne bi reformirali ekonomijo, kako ne bi reformirali prehransko verigo, samo oskrbe, kako energijo zagotoviti na lokalni ravni, kako zagotoviti nek zdravstveni sistem, ki ne bo temeljil na bolnih, ampak bo temeljil na preventivi. Ogromno vprašanje je, in jasno, na ta vprašanja ne bo odgovorila nobena politična elita. Kajti politična elita je tista, ki je skupaj z ekonomijo kot neko kvazi stroko pripeljala svet po situacijo, ki smo danes. Ne? Ja, to tukaj se vidi, da recimo, če z reševanjem nekega problema ne morajo zaslužiti, ne, potem tudi te rešitve mi ne bomo doživeli. Ja, vse logično. Vete, danes, če gledamo recimo skozi učitelj otroške igre, ki postavljam na mizo pokon z domine, ne? Ja. To se vsi igramo, ko smo bili otroci, in jasno potem, ko je domin, ne vem, 200 na mizi, frcamo samo eno domino na lahko in vse 200 pade. To je točno lepa podoba tega, kar mi počnemo v te civilizacije. Torej, vsak nerešen problem je po konci postavljen na domino. Civilizacija je tako občutljiva, ker ti moramo nekaj vedeti. Mi smo zgradili najbolj kompleksno družbo v zgodovini človeštva, to je logično. In zdaj, če vsi energetski vložki, ki jih premore civilizacija, se ogradujejo samo zato, da sistem obdržimo tako, kot je, da se nič ne spremeni, da je tako, ko je še naslednjih nekaj 100 let, pomeni, da smo to kraljivi, da je ta sistem tik pred kolapsom in nas vidimo, da že kolabira, torej da je destruktivno deluje. In zato je sistem inherentno nestabilen in zato smo prišli v ta čas kaosa, iz katerega se lahko rodi nekaj novega. In ravno v tem dogajanju, v tej primerjavi človeške civilizacije kot sistema ali pa neko primerjavo z naravo, vidimo popolnoma analogne dogajanja. Ne? Torej moramo vedeti, da se danes postavlja nekaj, kar bo za naslednjih 300, 400 ali 500 let definirala človeško civilizacijo. Ne? In tukaj je prispevek, še enkrat ponavljam, vsakega posameznika izjemno pomembno, kajti ravno v teh točkah nestabilnosti vse te pobude multiplicirajo 1000, 10.000 krat. In zato tudi ne moramo reči, kaj bo z tega ratalo. Dejstvo pa je, da tisto, kar bo nekaj čisto drugega pri nas. No, ampak se tudi, če pogledamo skozi zgodovino, recimo, kako se je sploh, če gledamo zadnjih 150 let od industrijske revolucije, recimo, koliko se je recimo evolviral ta, pa koliko se je povečalo število prebivalstva, pa koliko je šel tehnološki razvoj naprej. Če pa pogledamo naše družbene strukture, ne, so praktično stare že, ne vem, 3000 let, mislim, če tako gledamo, in politične in tako naprej. To so zelo stare stvari. Naše življenje se pa spreminja iz leta v leto zdaj. Ne? Tukaj imamo recimo neke dogme, ki so absolutno nore. Ne? Recimo nek Adam Smith postavi pred 250 leti neko ekonomijo pomanka. In mi 250 let vlečemo isto dogmo do danes, in še vedno te velimo celotno gospodarstvo sveta na neki dogmi, ki je že zdavne preživelo. Na nevidni roki trga. Ja, nevidna roka trga, veste, jaz sem tudi drugače rekel, ne? Nevidna roka trga rabi tudi uno vidno roko, ki jo lahko umiri. Ja. In ta vidna roka mora imeti zemlji ljudje. Torej, nevidna roka ni še neče regulirala, ne? je samo uničvala. Dokazamo, kako čte. Poglejte svetovne probleme. Preko milijarda lačnih. Število narašča. Vsakih 10 let zgubimo 7% nepovratno vodne zemlje v svetu, torej se fondi zemljišč krčijo. Krčijo se fondi dostopne sladke vode za potrebe človeštva. Celo zdravstvo si je prisvojila farmacija, in ki temelji na bolnem človeku, ne na zdravem. Torej imamo profit kot glavni motiv je uničevalen. Torej profit, kot sem že prej rekel, ne, profit bo rešil samo tiste probleme,
ki nosijo profit, drugih se ne bo rešil, ki jih ne zanima. Je pa to izjemen generator problemov. Zdaj, če vidimo svetovno raven, ne, da je da je profitna stopna generalno pada, to je temeljni zakon ekonomije, ne podevoči profitni stopni. Zato se kapital zdaj preselil recimo iz Evrope, a pa tudi iz Slovenije, ne, na Kitajsko. Zdaj je tam produkcija, ker so tam pošparalniki denarja pri delavci. Tle imamo pa zdaj brezposelnost. Druga stvar, iz tega tudi razložil, zakaj je prehod špekulativnega kapitala na borze, pa na finančne produkte in na te strahotne deponir na raznih kajmarskih in deviških otokih. Pa tudi velik del BDP-ja držav je praktično samo trgovanja denarja za denar, brez kakršnega koli. Absolutno. Torej denar je postal izmenjalnega sredstva, kot je prvotno namen denarja, je postal sredstvo za kovanje novega denarja, ker je pa absurdno. Torej, sam sebi namen, v bistvu. Zato imamo v sistem, kot je, ugrajeno inflacijo, in tudi za tega nenehnega pomankanja denarja se jasno te mase tiskajo, nenehno se denar tiska. Primero imamo, kako čte, lete, v 60-ih letih je recimo en moški, ki je bil zaposlen v prečni službi v Evropi, brez problema preživel ženo, ki je doma pa dva otroka, recimo, tudi šola oba. Danes dva delata, pa ne morata preživeti dveh otrok in njih šola. Vidimo, da zato je razvrednotenje, ne samo volite človeškega dela. To sigurno. No pa tudi sam motiv profita v bistvu zavira tudi tehnološke rešitve. Ne? Se pravi, dejansko dela proti tem, da bi izboljšal naš položaj v družbi. Ne? Primer je, recimo, pogledajte pogonske agregate, da moram reči po domač, povedano avtomobile. Ne? Torej, še vedno je, zaradi profitnih interesov imamo vse pogonske agregate na benzin oziroma nafto. Obstoje rešitve za vodikomotor, za elektromotor, torej, če so, a so odkupljene pa deponirane v sefih, je da nihče ne financira danes razvoja v to smer, kajti še vedno je nafta najbolj dobičkonosna energent na svetu. Vidimo, da tukaj gre za direktno zaviranje novih tehnologij. Poglejte recimo, kakšne silovite, a ogromne zaloge imamo v geotermalni energiji, nobene govori o tem. Ja. Kakšne zaloge so recimo energetske za človeštvo v valovanju, v plimi in osegi, torej v plimovanju tudi, ne? Kakšne ogromne rezerve imamo lahko tudi v vetrni energiji, ne? Tako naprej. Ampak to nosi premehno profitno stopno. In jaz sem zdaj imamo mi ždeli na te nafti, dokaj ne bo šla cena to gor, da bo kolaps. Ampak pri nafti je najbolj nevarno ravna povezava nafte z produkcijo hrane. Kajti, ko bo nafta začela relativno primankovati, to je pa v bistvu že danes, ne? Ja. Potem se bo silovito podražila hrana. In zdaj, če gledamo zdaj stanje v Sloveniji, ne? Smo uspeli v 20 letih zabetonirati 100 tavrnih hektarov, torej petina vse orne zemlje, ki imamo itak najmanj v Evropi. Uničili smo 13 tavrnih malih kmetij, so izumrle, propadle in jasno, po drugi strani imamo pa največjo kvadraturo megamarketov na prebivalca v Evropi. Vidimo izjemna asimetrija in tudi to povzroča revščino, kajti uvožena hrana je samo nekaj let cenejša. Ne, potem korporacije dosežejo monopol in ravno ta čas, zdaj smo priče, ko se reče na cene hrane dvigovati, tako da ob izropanih domačih virih, torej, ko več nismo sposobni predelovati hrane, ker dve tretjini hrane že uvažamo, se nam ponavlja ista zgodba kot v industriji. Ne? Najprej se nam industrijo uničil, mi smo še se navadili na kitajsko kramo, ki jo pa nam boš ne sterilizirati, ne zdržavati, ampak ne mečo na stran, s tem smo samo padli v odvisnost. In ta problem imajo v bistvu vse posod od Združenih držav do praktično celega sveta. Ampak ste umeril inženirski duh, ne? Torej, nam manjka ta inženirski duh, ne duh profita, pa duh ekonomije. Lete, če 90 ali pa 95% vsega nakladanja po medijih ali političnih floskul se vrti okoli nekih ekonomskih abstraktnih izrazov. Ampak ekonomija nima pojma v našem življenju. Kjer ekonomist pa kaj ve o človekovem življenju, o življenju narave, o zakonitostih, ki regulirajo človeško družbo ali pa ekosisteme, pojma nimajo. Ne? Ampak to blebetanje je zdaj zasedlo celotni medijski prostor. Mi potrebujemo inženirski duh, nek sem prej govorila, inženirske rešitve, tehnologije, torej, ki bodo izjemno racionalno
tretirale naravne vire. To ne pomeni, da bomo zdaj manj kvalitetno živeli, nič boljš. Ja, pa tudi veliko teh rešitev že je, ne, se to je ta problem, pa se jih enostavno ne blokira. Tako da tukaj mislim, da imamo ogromne, ogromne rezerve. No. Pa dajmo še mečkan ostati pri ekonomiji, recimo ta silen dolg, o katerem smo prej govorili, recimo, ne vem, tudi globalno gledano, kot cel svet je zadolžen za 40 tisoč milijard dolarjev, ne, se pravi, ne vemo niti komu smo dolžni, ne, očitno pač nekim privat bankam, kakorkoli. Kako gledate na to, a vrniti zdaj ta denar, ki smo se mi zadolžili, ne, ali to je kar tako malo tako? V teoriji denarja dele verjetno bo treba govoriti, ampak bom to rekel, ne, ilustracijo, če gledamo recimo stane v današnji ZDA, vseh teh cifr, ki so samo knjigovodske, ne, pa virtualne ali pa kompjuterske o nekih cifrah denarja, v Ameriki stoji vseh teh seštevkov samo 3% realnega denarja, tisto, ki ga primaš v roke. Vse ostalo je denar, ki ga ni. In torej je treba sistem bank totalno prenoviti. Banke morajo postati nazaj tisto, ko so bile izvorno. Torej, da je denar menjalno sredstvo, ne pa denar, da je denar blago na trgu. To je prva stvar. Druga stvar, ki ste omenili eno cifro dolga, ne, jaz moram reči, da so analitiki izračunali, da je ravno ta višina, torej kot 45 do 50 tisoč milijard dolarjev, zginilo na deviške in kajmanske otoke v offshore bančne račune. To ti znar, kaj ni. Mm-hmm. In če je v sistemu ugrajen, ne, mi zdaj recimo govorimo proti korupciji, ne, ampak gledajte, sistem, ki temelji na profitu, sistem, ki temelji na neskončni akumulaciji kapitala, ima ugrajeno korupcijo, mi jo enostavno ne moramo odpraviti, dokaj ne spremenimo sistem. Ja, mislite, da recimo, kaj pa zakoni to regulirati tudi? Gledajte pa je zakoni. Ste kdaj porajtali recimo tole povezavo, ne? Torej, že stari Rimljani so rekli, da država, ko ima veliko zakonov, je kriminalna država, ne? Torej je slaba država. Ne? Politiki sprejmejo zakon samo za tisto področje, ki ga ne uspejo rešiti. Če mi neko vprašanje v družbi rešimo, naravno nekaj zakona, je že rešeno. Če pa politika ni sposobna rešiti nekih stvari, pa piše neskončne tonažo in tonažo neke zakonodaje, ki na koncu bom povedal, če govorite z enim odvetnikom, so že odvetniki postali hiperspecialisti, kateri njegov odvetnika na svet, ki bi lahko svojo zakonodajo in trenutno, recimo samo na slovenskem prostoru, aktualna obravnava ni šans. Ne more, ker ne mogoče. Torej, poplava neke zakonodaje, ki ima sabo kolizij, ki ima luknje in če se pa še luknje namenoma ustvarjajo, potem pa itak ne moramo še tako recimo zaprt, ker se bi zakonil naprej naluknjeni tako, da so te barabe šetajo med nami in se smejo v brez. Ne. In zato je spravljeno, da smo lih pri zakonih, ne smemo, torej ne imamo nekaj govoriti o pravni državi. Država ni bila nikoli pravna. Država je vedno nasilni aparat vladajoče garniture. Če to je kapitalizem, potem bomo imeli aparat, ki bo podpiral kapitalizem. To nam mora biti jasno. Mi moramo govoriti o drugi kategoriji, mi moramo govoriti o vladavini prava. Ne? Tukaj jaz, mi je najbližji filozof Karl Raymond Popper, ne? Ki je goreč zagovornik demokracije, ampak skozi koncept svobodne družbe, odprte družbe. Veste, kaj Popper pravi za demokracijo? Demokracija je mora biti postavljena tako, ne, da narod lahko v vsakem trenutku odpokliče neprimernega voditelja. V vsakem trenutku. No, pa tudi vredno se... Da te zgodi se tudi, da so nekateri diktatorji lahko po demokratični poti pride na oblast. Ne. Primer je Hitler, on je bilo normalno zvoljen. Ampak jasno, tudi imamo pa to zgodbo o destrukciji, samo destrukciji. Ne. On uniči Nemčijo in na koncu še sebe ubije. In če imamo mi v današnji družbi, recimo konkretno v Sloveniji, ne, na oblasti sociopate, ne, narcisoide, torej imamo deviantne osebnosti na oblasti, moramo vedeti, da oblast takih oseb bo pripeljala v destrukcijo družbe. Nas že pelje v destrukcijo. Ne.
Na koncu to, da se bodo te osebe same sebe pokončale, itak nam bomo še na koncu vsi veseli. Ampak gre za to, da bo cela generacija, ali pa dve, tri generacije trpele za posledic tega, da so prišli psihopati na oblast. In moramo postaviti v teh prvih zahtevah, ko govorimo o revoltu, mehanizem neposredne demokracije, ki bo poleg tega omogočal, da če že psihopat pride na oblast, takojšen možnost odpoklica. Velik pravnih zapletanj, procedur pa odvetnikov. Ampak ne bi to tudi, recimo, rabel bi imeti to tudi nekako v vzgoj. Govorim tudi recimo že v šolskem sistemu, da se recimo te temeljni mehanizmi družbe naučijo, recimo od denarnega sistema, v katerem praktično ni nič govora, čeprav vsak dan denar uporabljamo, ne, do takih stvari, kot je demokracija, se pravi, kako sploh potekajo te zadeve, to je nekako kar za nekoga drugega, ne, šele pol, ki si, ne vem, pravno fakulteto zaključil, šele pol si nekako prišel v neke kroge, kjer si se ven zdi to tudi. Ja, lejte, prvič je, država niso samo voditelji in državni simboli niso samo mahanje za zastavom po ulicah. Državljanska vzgoja je predvsem vzgoja odgovornost. In mi smo mlada dežela, ne, in mi se moramo učiti demokracijo, torej ta trening rabimo. Vse se pa začne v šoli. Daj pa pogledati, da recimo, kako se poučuje zgodovina. Zgodovina se poučuje epizodno ali pa če, po dogodkih, in po opisih nekih dogodkov in po opisih nekih oseb, ki so te dogodke kreirali. Ampak če gledamo mi zgodovino nazaj, vsa tista imena, ki mora ubogi otrok v šoli se na pamet učiti, še kakšno letnico zraven, so imena največjih zločincev. Barab zločincev in lopovov. To imamo zgodovino kriminala, ali pa nasilnežo, ali pa diktatorjev. Ne? Ampak zgodovina se je dogajala med ljudmi. Kdo bo otrok učil v zgodovinskih dogodkih? Kako je pa ta človek živel, recimo, v času, ne vem, celskih grofov? Demo to vzeti. Ja, ja, ja. Kakšni so bili te odnosi med ljudmi? Ne? Kako so imeli, kakšen pogled na svet so imeli? Ne? To je tisti nauk, ki bi ga mogli mi iz zgodovine zvedati, ne pa da je to procesija zločincev. Ne samo največje dogodke, ki so se pač takrat zgodili. Ja, nekih vojskovodij, nekih generalov, vsak ima krvave roke in tako naprej. Ne. Torej vidimo, da že ta pouk, ta humanizem, ki ne je bil humanizem, pa ni, ne, bi moral biti že pri najmlajših v vrtcih in v šolah, na dan v sobivanje, sodelovanje, v simbiozo, med ljudmi in s planetom. Dajmo pogledati, kaj trobijo politiki. Ne? Slogan, ki smo ga poslušali nekaj let, ne? Rabimo več znanja za večjo konkurenčnost. Dajmo analizirati, kaj to pomeni. Torej, več znanja pomeni, da bomo iz tega znanja, ki ga imamo, zajemali in se učili od otrok do starejših. Ne? Večja konkurenčnost, treba pa tole preštudirati. Konkurenčnost pomeni, da sem jaz konkurenčen vam, ne, pa unem, pa tem, pa sosedu, pa sosednji firmi, pa sosednji ulici, pa sosednjem mestu, pa sosednji deželi, pa ste na koncu vsi vojni. Zadnja inštanca, a pa zaključek konkurence je svetovna vojna. In to mi učimo otroke. To ne bi bila družbena norma. Mi bih mogli učiti tisto, kar potrebujemo, je več domišljije, za velike spremembe. Torej, domišljija je tista, ki razpira duhovni prostor, ne? Kje se lahko mi odprto pogovarjamo, nič nestrpno, nič konkurenčno, o vseh vprašanjih, kajti le človek, ki je svoboden, ki ni obseden s profitnim motivom, se lahko odprto pogovarja in lahko kreira neko sodobno strpno družbo, ne? Za spremembe pa jasno, zato ko smo že ugotovili, da je civilizacija prišla v točko bifurkacije, v točko brez povratka, mi in politiki poskušajo čisto vse narediti, da bi nas obdržali na mestu, da se nič ne spremeni, da ostane tako, kot je bilo. Povem vam nekaj, lahko čim celo rata, lahko to rata za nekaj let, potem bo kaos še hujši, potem bo udar še hujši in potem bo trpljenje ljudi še hujše. Kajti to so objektivni zakoni,
kjerkoli sistem v naravi, tudi človeška družba pride v točko dislokacije, pride do razcepa in takrat pride do kaotičnih dogajanj. In nisem pač v tem. Zato sem prej v štartu rekel, najprej moramo priznati, da imamo problem. Ja, tukaj se recimo zelo fajn tak primer, kaj doskrat tudi zakrož po teh socialnih omrežjih, pa tako je recimo ta avto, ki drvi proti zidu, ne, mi smo pa not, pa se kregamo, kdo bo vozil, ne, namesto da bi rešili situacijo, tega ne vidimo. Ne. Okay. Še imam še eno primerjavo, recimo, deva, gledajte, z avionom, ali ne, sedimo v Boeingu, ne, in recimo jaz sem takrat doveden potnik, predpostavimo to, ne, in vprašam si v desa, če mi lahko pokaže pilotsko kabino, ker še kol nisem videl. In ker ravno nas gledam terorist, me si v desa mi odpre vrata, da vidim to pilotsko kabino, ne, in vidim, da pilot, tam, ki je pilot, ne, je bil, da ni, ne, in tudi ko pilota ni na sedežu. In vprašam, kje pa pilot, ne? In pravi si v desa, ja, se to vodi nevidna roka trga. Kje pa ko pilot, ja, tukaj pa ne vidno roke naravnega izbora, imamo zdaj sociodarvinizem. Torej dve nevidni roki vodita letalo, ki je tako vidno, da je prispodoba civilizacije. Ne? Še vedno sem radovedni potnik in vprašam stivardesa, kako ima potem pristaj, če ni ne pilota, ne kopilota. In stivardesa pravi, še ni zgrajen aerodrom, na katerem ne bi pristali. Ne? Mi pa vemo, da imamo zaloge goriva omejene. To je zame najboljša prispodoba naše civilizacije. Dve nevidni roki, avion veselih juhuhujevcev, ne, ki trošijo, ja. Potrošniki, ki se med sabo sovražijo, ki se navore nad zment, ki so zmanipulirani, ne, prava ladja norcev, navis sultorum, znana sredneveška slika. In jasno, ta aerodrom, ne, kjer ne bi pristali, pa cilja, nismo cilja, nimamo, te dve nevidne roki, imate menja cilja. Ne. No, tisto, ki sem prej omenil ta gorivo, ne, pa je tisto, je pa ta energija, ki jo sploh še civilizacija ima, da lahko karkoli naredi v smeri spremeni. Ja, pa tudi recimo sam ta, če gledamo, kako se je uspenil recimo ta razvoj civilizacije z zadnjih 100 let, ne, gre zelo eksponentno, gremo gor, ravno tako, kukor gre gor recimo eksponentno ta nafta, ne, kukor je v bistvu več porabe nafte, toliko bolj smo šli gor. Ne. In zdaj problem rata, ker ne, nočemo iti na neko alternativo, se pravi, nimamo ta sistem, noče iti na alternativo in ko bo te zmanjkal, ne, je pač ta remica, ki bo šla na drugi strani dol, se bo tudi lahko zelo strno. To je tisto pregovorila, na avionu bo zmanjkal, goriva in bo avion trešil. Nima kje pristati, ker še droma ni narenga. Ne? In to je lepo sopada, vidite. Ne? Torej, ja, gre za to, da je pa najbolj bo počel pa pri povezavi nafte s hrano. Ker ti pri hrani imamo v igri še klimatske spremembe, imamo v igri še pomankanje, vedno večje pomankanje sladke vode, imamo v igri še upadne nevrotnosti prsti. Torej, vidimo, da in če to zdaj prenesa v Slovenijo, ne? S to mega struktura, mega marketov, se mi lahko čez noc zgodi, da imamo čudno gledali, ko bodo police na pol prazne ali pa prazne, ali pa bodo cene šle v nebo. Ampak to je lahko jutri. To je tako kot finančna kriza, ki nas je vse presenetila, ne, leta 2008, kumulacija vseh posledic bo na prehrani. Ja, recimo en tak zelo, tudi na YouTube se da najdeti filmček, recimo, ki je bil meni zelo všeč, ravno glede te tematike, recimo Kuba, ne, ki je doživela ta umetni big oil, ker so jim pač pipo zaprli, po domač povedan, in tam je zelo lepo razložen, kako so v bistvu mogli čez noč transformirati ves ta kmetijstvo iz olja in so šli na vse živo nazaj, v vseh mestih, vsaka zelena površina je bila vrtiček, in tako naprej, in zdaj trenutno imajo najbolj zdravo prehrano. Ne samo hrano, jaz sem, moram reči, da Kuba ni samo Fidel Castro in komunajzeri, ne, vemo to pozabiti. Kuba je predvsem ta zgodba, ki je izjemno poučna. Jaz namreč sem bil na Kubi lansko leto, sem bil to srečal, da sem lahko dosti pocen gor prišel, ampak mene je vodila ravno to, kjer je govoriva, ne, kako so oni uspeli postaviti pridelavo hrane brez grama nafte.
jasno, ljudi so vrtove, razdaljala 5 km od naselja maksimum, tako da je vse dosegljivo s kolesi, kajti bencina ni bilo. Što se bi tle še en, ko so mi Kubanci pravili, da edina država, ki mi je pomagala, je bila Kitajska, ki mi je postala 1,5 milijona koles. Tista kolesa so bila lito železna, težka, ne vem, 25 kg in tisti bogi Kubanci v tisti tropski klimi so mogli tista kolesa bolj porivati, kot pa voziti v klance, gor pa dol. Torej, pol koles so imeli kup težav, kajti kolesi so znali voziti. To je bilo zavod. Torej, največ problem kubanskega kmetista je bil kolo. Ne toliko pomankanje traktorjev. Skratka, oni so postavili praktično 2 letih popolno samooskrbo. Še nekaj pomembno, oni so ostali tudi brez zdravil. In so uporabili vsa znanja staroselcev, torej indijancev, primarnih prebivalcev Kube, črnskih služnjev, se pripeljali gor, potem če živijo normalno na Kubi, in belih priseljencev. In so postavili kompletno zdravstveni sistem, ki je ostal čist brez zdravil, na osnovi herbalne medicine, torej na osnovi zdravilnih zelišč. In še danes so ga ohranili, danes imajo oni ni nafto, in tudi moderno farmacijo, ne? Ampak kljub vsemu imajo to rezervo v polnem pogonu. Ne? Torej, mi se lahko v nakupu šli učiti, kako postaviti sistem, da bo deloval po dobi nafte. Ne se norca delati. Pustimo zdaj spor Ameriko, pa Kubo, pa vse te kolobocije, pa ta njihov eksperiment. Dajmo se učiti tisto, kar nas lahko pomaga. Ok, pa približujeva se koncu, nažalost, ampak deva probati zaokrožiti to zdaj z glih fajn s to Kubo, pa s tem razvojem tam, kako, vi imate tukaj že bogate izkušnje, kako recimo to začeti to transformacijo tukaj v Sloveniji, ker to neizogibno bo tudi tukaj se mogel narediti. Kako? Proces, torej proces, ko sistem pride v to točko, so dorekla danes, torej to točki vrkacije je točka brez vrnitve, nazaj ne moramo postavljati tisto, kar je pase. Zaprej menimo, ne moramo ne socializma, ne komunizma, ne fašizma, ampak nekaj novega. In dejstvo pa je, tisto, kar smo se naučili iz tega pogleda, je, da je treba vse lokalizirati. Torej na lokalno raven, če sem lahko zelo ljudski, bom rekel, kar smo zasrali globalno, bomo zdaj prisiljeni rešiti lokalno. Torej moramo na lokalno raven spraviti ekonomijo, oskrbo z energijo, prehrano, zdravje, mi se prilagoditi, jaz sem tudi klimatskim spremembam, ki prihajajo, torej glede na teritorij, ki živimo. Torej, vse to lokalizirati. Zdaj, tukaj porabimo pa lahko 200. Jaz sem prej smo govorili o inženirskem duhu, ki je zatrt in ko so te blebetavi ekonomisti zasedli ves prostor komunikacije, ne? Najprej moramo terminologijo spremeniti. Mi se moramo začeti pogovarjati o inženirskem duhu, o duhu inovacij v duhovnem prostoru. Tehnoloških rešitvah. Tehnoloških rešitvah, ki so najbolj optimalne. Torej, obnovi ta inženirski duh s tem, da združimo znanja naših prednikov. Lejte, mi smo na tem prostoru Slovenije živeli stoletja naših prednikov. In so akumulirali izjemno znanja, kako preživeti v tem prostoru ob spremenih okoliščinah. Mogočne armade so hodile gor pa dol po Sloveniji, ne? Plenile, ropale, ampak ta narod je preživel vedno, zato ker se je prilagodil in je te naravne vire znal maksimirati na tem prostoru. Ne? Torej, optimalizirati njihovo rabo. Zdaj, če združimo to zgodovinsko tradicijo, ne? To je izročilo za najnovejšimi spoznanji znanosti, dobimo tisto, če zvon pravijo traditional ecological knowledge. Torej, ne završiti stara znanja, kakor tudi ne uporabljati novih dognanj in domišljije. Če to združimo, smo zmagali. Sinteza v bistvu. Smo zmagali, ne? In lokalizirati vse te stvari, to pomeni tisti premik v glavi. Torej, mi moramo iz družbe kompeticije, brezobzirne tekmovalnosti, sovraštva, vsega tega negativnega pohlepa preideti nazaj v tisto, kar človeka dela, človeka z veliko začetnico, torej družba sobivanja, simbioze, sodelovanja, samopomoči, sopomoči, skratka, da človekova evolucija je temeljila na tem, če mi nikoli ne bi stali uspešni vrsta na planetu, če bi imeli že, se predstavljate, pred 10 let vgrajeno brezobzirno tekmovalnost.
To je privzgojeno, pa ste prej omenili šolski sistem. Mi moramo začeti vzgojo teh vrednot sodelovanja. Ne, ne začeti vzgojo brez tekmovalnosti, brez bližnosti. Ja, to, kar smo prej spravili nekako zaključek, ne, recimo tudi vidimo v šoli, se učijo tist, kar so prej govorila, namesto da bi se učilo recimo izumiteljih, o tistih, kar so z nekimi tehničnimi rešitvami dejansko pomagali, ne vem, kdo je penicilin odkril in take zadeve, recimo to je znanje, ki se ga ponavadi dobi nekje izven šole, ne. Namesto da bi bilo to v prvem planu, pa narava, kako funkcionira, zakaj ni dobro, da jo uničujemo in tako naprej. Spodbuja to stvaralni duh pri otrocih, ne, gledajte ga, mi za to delamo nebreče, katere trpamo, ta sistem, ne mi, ne, trpa popolnoma nepotrebne podatke. In te otroci, ki nekaj končajo neko šolanje, ne znajo te podatke upravljati. Jasno, da ne. In s tem ustvarjamo neke fah idiote, ki imajo potem cel življenje problem kreativnega bivanja na tem planetu. Ne. Zdaj, človek ni samo ta tehnično-tehnološki um, ne, je tudi, še en podaljšek imamo, ne, je kreativni, duhovni, ustvarjalni duh, je umetnik. Ne. In vidimo, da ta, če hoče nekdo realizirati brezobzirni profitni sistem, ta prva starmohodna pota umetnik je pa kultura. Ne. Ja. To je namesto kreativnosti fah idiotizem. Veliko več teh kreativnih ljudi bi bilo, če bi bil tudi sistem postavljen tako, da bi bolj spodbujal dejansko sploh, da bi to produciral. Ne, ta sistem itak ne bo, ki ni sposoben. No. Mi bomo postaviti drug sistem, ki bo prijazen človeku. Ne, in v tem nastajanju novega sistema, moramo vsi se gledati tukaj. Ni več časa. No in to tudi iščemo, evo, na naši oddaji. Jaz se vam zahvaljujem za tale pogovor, kot vedno. Ne bomo sploh predolgi, imamo eno oddajo še čez 15 minut, tako da vabljeni ste nazaj z nami. Mogoče še kakšna beseda samo, kje še vse delujete, kje se vas da dobiti. Vse vem, da ste zelo zasedeni, ampak mogoče za gledalce sami. Ma, kdorkoli mi želi karkoli sporočiti, pa biti v stiku, mi lahko pošlje elektronsko pošto, ne, na anton.com@gmail.com. Spletne strani nimam, kajti moram reči, da sem dvakrat gostoval, do toliko tih pisem, da enostavno nisem uspel odgovarjati. Jaz pa rad vsakom odgovorim. Ne. In tako da pač to komunikacija je, drugače pa kjerkoli se vidimo. Na predavanjih, na... Ne, na cestno ostavite, poprašite, da vas kaj zavljajo. Ok, super. Najlepša hvala, evo, kar se pa naš tiče, pa tudi zdaj pa dost, af@gmail.com, tudi naš mail, tako da tudi nas lahko kontaktirate, mi bo bova pa zaslušila. Najlepša hvala. Samo res moram imeti dost, da vas kupim. Evo, dost.